Dragi prijatelji, lep pozdrav, Bog daj. Danes me ena gospodična začne hvaliti, joj, pa mi si tebe želimo tu na tem terenu, bomo peticijo podpisali, bla, bla, bla. Pa sem rekel, ne, jaz bi kar tam ostal, ko sem bil, ker mi je tam lepše, ker je pač manj zadelati, pa mi je hitreje, mi gre skozi, pa pač boljši teren mi je. Pa bilo tako užaljeno. In potem sem začel razmišljati, koliko krat sem jaz bil užaljen, ko sem komu ponudil pomoč, pa jo zavrnil. Pri nas doma je bilo tako, da je moja mama htela moj babici celo stanovanje spucati, babica pa je ni dovolila. In mama je bila frapirana, ni mogla vedeti, kako je to možno, jaz si hočem dobro, ona pa zavrača, pa noče moje pomoči. Nisem cenjena, je dosti krat rekla. Tudi meni se je zgodilo, da sem kdaj komu nekaj lepega rekel, pa rekel, ne, rajem jaz tega, jebi se ti s tem. In sem potem bil tako frapiran, pa užaljen, če sem dal komu kakšen kompliment, mi ga kar nazaj, kar ogledalo mi je postal, rekel, jaz tega ne rabim, to naj pri tebi ostane. In jaz sem bil užaljen. Zanimivo. Nekoga sem pohvalil, nekomu sem želel dobro, htel sem mu pomagati, on to zavrne, jaz se pa počutim užaljenega. Zanimivo, ne? Zakaj se človek počuti užaljenega, ko hoče nekomu dobro, ko hoče nekomu nekaj lepega povedati, ko hoče nekomu nekaj dati, on pa mu zavrne. Zakaj se počuti človek slabo? Ste si odgovorili? Zaradi namena, zakaj je človek hotel pomagati, zaradi namena, kakšen je bil moj namen, da sem jaz nekoga pohvalil, kakšen je bil moj namen, da sem jaz nekomu pomagal, kakšen je bil namen moje mame, da je babici spucala. Samo eden. Da bi babica njej nazaj rekla, joj, ti si pa tak dobra. Jaz sem drugim rekel, ti si dober, ti si lep, ti si ne vem kaj, ti bom pomagal. Samo iz razloga, da sem nazaj dobil tisti feedback, joj, ti si pa tak fajn, in to je tisto mene napolnilo. Če pa meni nekdo rekel, ne, rajem tvoje pomoči, pa sem mi, what? Kaj je s tabo? Kaj sem pa zavrnjen? Zdaj nisem dovolj dober. To je zelo pomembno, dragi prijatelji, se zavedati, da vedno, kadarkoli bo komorkoli, karkoli dali, ponujali, govorili, karkoli mu dajali nalepke, se vprašajte, zakaj to delate? Zato, da bi dobili vrnjeno tisto pohvalo, vrnjeno tisto pomoč. Danes se je tako prijelo med ljudmi pomagati, če pomagaš, ti si dober človek. Samo, če ti pomagaš zato, da bi ti slišal to, da si dober človek, si iz čist napačnega razloga delaš. V bistvu nič ni slabega, zato ker če pomagaš nekomu, recimo, da mu daš denar, da mu daš hrano, da mu pomagaš nekaj nest, da, kaj te jaz vem, na kak način še lahko pomagaš v fizični obliki, je super. Čeprav po drugi strani ni super, zakaj? Zato ker, ko ti nekomu pomagaš, brez da te nekdo prosi za pomoč, podpiraš njegovo lenobo in mu zaviraš njegov proces razvijanja. Njegov proces v smeri biti odgovoren, biti samostojen. In če ti to nekomu zaviraš, mu v bistvu delaš slabo. Ker point je, da smo vsi samostojni, samozadostni, da lahko potem živimo svoje življenje. Ker pol, ko ti živiš svoje življenje, si srečen, si vesel, imaš velik doprinos tudi vsem ostalim. In takrat si tudi sprejet na tak način, wow, on je pa nekaj posebnega. Ampak takrat, ko ti živiš svoje življenje, ti je vseeno za to, kaj si kdo misli. Jo, on je posebno, on je, pa bolje me kurac, kaj si ljudi mislijo. Ravno tako sem začel, mislim, ravno v Žalcu sem začel tak predavanje. Biserka me je napovedala, pa me nekaj hvalila, to smo se zmenila. Si rekel, da je malo me pohvali, zato da lahko jaz začnem predavanje. No, me je začela hvaliti, pa sem rekel, kaj če se za meni zgodi, da bom jaz naslednjo predavanje me spet pohvali, tisti, ki me povabi, pa še tretje predavanje me pohvali, pa pa rečem, evo, eno predavanje še naredim, pa več nemam nikoli tega delo. Pa prijem na zadnjo predavanje, pa mi nekdo reče, ne, bom verjamite, on vam samo laže, on tako itak to dela samo zaradi tega, da bi nekaj imel tega, hoče vas napizditi, hoče vam nekaj prodati, bla, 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 in potem bi se začel slabo počutiti. Zaradi tega, ker je nekdo nekaj povedal. Čekaj, kaj sem zdaj htel povedati? To se mi dosti krat zgodi, da govorim, življenje mi daje, jaz govorim, pa se nekaj zgodi, znači na predavanju je bila strela, pa sem pomislil na strelo, tu pa sem že izgubil zlato nitko, oziroma, ja, zlato nitko, kako lepo, zdaj pa je zvonec zaciglo, v takem okolju sem, zvonec je zaciglo, pa sem kar pozabil, kaj sem htel povedati. No, pohvale, aha, to ja, da nismo mi labilni, da nismo odvisni od tega, kaj drugi govorijo o nas. Mi se moramo zavedati, da to, kaj on pove o meni, je to njegova stvar, tak me on vidi. Nekdo drugi me bo videl drugače, tretji čist drugače, četrti spet drugače, peti spet drugače, 100 000 ljudi me bo videlo drugače. Če vas prašam, kaj je to,
bo nekdo rekel sončna očala, nekdo bo rekel, kaj te jaz vem, kaj bo ljudi rekli, praši otroka, kaj je to, ko še ni slišal, da so to sončna očala, Bog ve, kako zgodbo ti bo napleto. In za bilo kjerega človeka, tudi za sebe, če se vprašaš, kdo sem jaz, odvisno, kdo gleda, odvisno, v kakem stanju je, odvisno, kako je imel preteklost, odvisno, na kak način te gleda, z kjere perspektive te vidi, ti se ne moreš definirati, jaz sem to, pa to, pa to, pa to, ker nisi, ti si hkrati, vse to, kaj si želiš definirati, vse to, kaj te vsi definirajo, pa hkrati si nič. In neko resnico imati zdrav zagotove, tak, no da se vrnemo zdaj na začetek, me je htela pohvaliti, pa sem jo zavrnil in se je ob tem počutila slabo. Dragi prijatelji, zavračajte ljudi in boste videli, kdo zares misli, da ste mu všeč, da se rad druži z vami, da vas ima rad in kdo dela, kdo vam govori oziroma vas hvali, vam piha na dušo, kot radi rečemo, iz sebičnih razlogov oziroma iz egoističnih razlogov, da bi sebe zadovoljil, ker roko na srce je dobro se počutimo, ko nas nekdo pohvali in mu mi vrnemo z isto mero nazaj. Nekaj sem prebral, da če hočeš iz ženske dobiti najboljše, jo mora samo hvaliti, pa ti bo nadajala še več, pa še več. To je spet egoistično. Sej, oba se počutita dobro, samo to gre v napačno smer. Gre v napačno smer iz razloga, ker se enkrat navadiš tistega hvaljenja, tistega cartanja, razvajanja se navadiš in pol hočeš samo več, več, več in pol se zgodi dan, ko te tisti človek ne bo mogel razvajati, ne bo mogel tistega dati, kaj ti je vsaki dan dal in ti boš pol žalezen in ti si pol jezen na njega in pol se bo začela ta snežna krogla, se bo naredila mala kepa in bo šla po hribu dol in se bo večala, večala, večala in ta jeza se bo večala in kaj se bo zgodilo, skregala se bo ta pa ta šla na raz, ne, ta več prijatelja bo ta gojila za mero, bla, bla, bla. Biti odvisen od drugih, ne samo ljudi, ampak tudi od stvari, denarja, ogleda, znanja, izgleda, količino mišic, ne vem česa še vse, biti odvisno od tega, je isto, kot da si koplješ sam sebi jamo, pa se not vležeš, pa se še sam zakopaš. Ker ko si ti odvisen od nekoga, lahko samo moliš Boga, da bo tisto vse ostalo delalo tebi v prid, da boš ti dobro. Sami pa veste, da na svetu ni tak. Na svetu je vse za tebe, je vse dobro, ko ti vidiš dobro v vsem tistem drugem. Če pa ti čakaš, da se bo zgodilo samo od sebe, se pa ne bo. Ti moraš videti že vnaprej tisto lepo, biti hvaležen za to, da samo je. Tako sem jaz enkrat na Facebook napisal, odkar nič ne pričakujem, mi je vse darilo, mi je vse bonus, mi je vse tako, wow. To je tako preprosto, hkrati pa tako težko. Težko zato, ker smo navajeni in navado spremeniti je problem. Ravno v žalce smo imeli en primer, ko je ena gospodična prišla na oder, ali kako ne pač rečem naprej, pa sem rekel, obleči si jakno, pa si je oblekla jakno, tako da dala levo roko prvo noc, sem rekel, ok, ste videli, kjer je roko dala prvo, ja, levo, kaj pa ti, sploh ne vem, sploh se ni zavedala, kaj dela, pa sem rekel, ok, zdaj pa se obleči, pa daj desno roko najprej, pa ni šlo, moraš ti 100-krat probati, da ti gre, isto, ko sem že 1000000-krat povedal, ko sem jaz smučal, pa sem mislil, da obvladam, pa mi je Kaja rekla, ne, tako moraš, obratno tega, kaj ti delaš, joj, kak je to težko, ampak če ti veš, kak je končni cilj, če si ti že hvaležen za to, wow, informacijo nova, gremo probati nekaj novega. Če si ti že predno znaš hvaležen za to, da boš nekoč znal, se boš tako naučil. Boš imel motivacijo, boš imel inspiracijo, boš imel energijo, zato boš imel voljo. Pa tudi ljudje bojo prihajali k tebi in ti bojo pomagali. To moraš narediti, jo, samo to še malo, pa to še popravi, to malo, koleno še malo stisni, malo se ven nagni, malo ono, malo tretje. Vse pride, ampak pred tem moraš ti biti pripravljen, da to vidiš. Ker finta je v tem, da tudi predno, finta je v tem, da ko ti ne vidiš v vsem lega ptička, ko ti v vsem ne vidiš tega, ko nisi hvaležen vnaprej, ti ne vidiš teh ljudi, ki se pojavijo v vsakem primeru, bojo prišli k tebi, ampak point je, kaj boš ti v teh ljudeh videl. En znanje rek govori, ko je učenec pripravljen, se pojavi učitelj. Ko je učenec, vse je že tu, učitelj je skozi to, učitelj ni samo človek, ni samo učitelj, učitelj, kaki guru ali pa kdorkoli, ampak je čisto vse. To ti ptič, toto drevo, igrala, cerkev, vse.
Iz vsega se lahko kaj naučiš. In ko si ti pripravljen v vsem tem, kar te že itak obdaja, vidiš, ok, iz tega bi se lahko naučil to vztrajnosti. Lahko bi se naučil tega, onega, tretjega. Če bom jaz mogoče tako deloval, kaj lahko to meni v življenju prinese, bla, bla, bla. In to je en trening spreminjanja. Zadnjič mi je ena gospodična rekla, tvoja knjiga je napisana čisto drugače, kot pa ti govoriš tukaj v videih, pa objavljaš. Pa sem rekel, ja, tista knjiga je pot, da ti lahko začneš videti vse to, kaj jaz pišem. Ker če ti ne narediš tiste naloge, ki je na strani 29, ti ne moreš podvomiti. Lahko imaš kakršnekoli naloge, ampak point je, da se soočiš sami s sabo. Če se ti danes ne soočiš s tem, kdo ti si danes, kakšne vse programe imaš v sebi, če ti se ne soočiš s tem, ti ne moreš videti vsega tega, kar danes jaz vidim. Zakaj? Ker ne verjamem temu, kaj so mi povedali, ne verjamem temu, kaj sem izkusil, ne verjamem temu, kaj si jaz mislim o neki stvari. Vsemu dajem novo priložnost in ko dajem vsemu novo priložnost, si iz dneva v dan presenečen. Wow! Tega še sploh nisem videl. In se skozi tako, Življenje je lepo, dragi prijatelji. Znebite se odvisnosti. Odvisnost ni samo droga, alkohol, seks, šport, hazarderstvo, ampak še marsikaj drugega. Lepo se imejte, pa se vidimo v Izoli 6. julija ob 8. pri zv ne zvoniku, kaj je tam, svetilniku. Adijo.